pred nastopom Gregorja Deschwandna. Deschwanden je imel pred Johanssonom točno eno točko prednosti. Forfang je trenutno na četrtem mestu. 10 točk za Pavlovčičem. Gregor Deschwanden. Ja, kar solidno. Razlika je bila precej manjša, majhna v tej deseterici, zato tudi on, mislim, da za Pavlovčiča. 123 metrov in pol ocene, 4,17 in pol, 10,7 točk odbitka. Mislim, da glede na to, da je imel pred Pavlovčičem samo 1,7 točke prednosti, da bo zaostal za našim mladeničem. Tako je na tretjem mestu je Deschwanden. In Pavlovčič se še kar nekaj lahko povzpne po lestvici, kajti tudi naslednja deseterica ima recimo samo 7 točk razlike. Ja,